tukaj imamo zdaj za vse ljubitelje citrusov, imamo kumkvat, ki je to, kar vsi ostali citrusi ljubitelj sonca. Najlepši seveda uspeva na Primorskem, a ne? Za vse tiste, ki imate sončno lego in ki imate primerno mesto za prezimovanje, med letom je to rastlina, ki je v zuni. V jeseni pustite v zuni do nočne temperature 3 stopinje in potem je to rastlina, ki se gre prezimovati v hladni prostor, kjer so temperature od 3 do 12 stopinj. Merkur, vse urejeno.